Pred koncem današnje oddaje še o drugi najdaljši slovenski reki, o njej smo prej že kakšno rekli, o Dravi namreč. Njeno ime pomeni hiter deroč vodotok in čeprav danes zaradi številnih jezov hidroelektrarn izgleda počasna, mirna in spokojna, je lanskega novembra vendarle pokazala svojo pravo moč, ki se skriva v njej. No, lepote in skrivnosti Drave, njeno preteklost in njeno prihodnost pa so ujeli tudi v fotografsko razstavo, ki si jo lahko gledate pred hišo Stare trte na Lentu. No, več o tem s pobudnikom razstave, dr. Marjanom Skalickijem. Dr. Skalicki, dobro jutro. Dobro jutro. V nadaljevanju bomo videli tudi nekaj posnetkov, kakšno je bilo nekoč življenje na Dravi, pa vendarle, ko so se pogovarjala, sva ugotovila, da je ravno Drava, ki danes v glavah mnogih deli mesto na pol, razdružuje, ravno kriva, da je Maribor sploh nastal tukaj, kjer je. Točno. Reka Drava prinaša pozdrave ali odnaša pozdrave 5 državam. Iz Italije, daleč dol na jug, preko izliva v Črno morje. Tako da pravzaprav je ena velika kulturološko-filozofska aorta našega mesta, ki ne slučajno daje entiteto, seveda, če to entiteto prepoznaš. Je ravno to pripeljalo do tega, da ste se odločili za razstavo? Pa vedno me pravzaprav žalosti definicija, da moramo nekaj zdravo narediti, ampak zgodi se pa nič. In tale začaran krog vrtenja na mestu me je pač lansko leto čisto spontano, individualno, s tem, da sem seveda že 60 let član Brodarskega društva Sidro Maribor, dal idejo, da iz arhive potegnem dokumente in predstavim, kako je bilo, letos nadaljujemo, kako je in kako bo. Namreč zgodila se je lansko leto, ko smo bili prestolnica, največja stvar v naši državi, morda ravno ideja, da s to razstavo zgodovinskih dokumentov od leta 1948 naprej preidemo v fazo današnjice, delno tudi obarvane za športnimi dosežki našega društva BD Sidro, ki se je najprej imenovalo Pomorsko brodarsko društvo Sidro, to tistega davnega leta 50, v športne dokumente, v športne dosežke. Nenazadnje smo idejo tudi nekako ponudili Evropski prestolnici mladih, Maribor 2013, in tudi v kontekstu Evropsko leto vode. In tu so se naše sinergije združile, seveda, danes se morda res v Mariboru premalo osebne iniciative in kakor ste mi dali besedo, pobudnik tega zaprašenega arhiva, torej jaz osebno sem čutil izziv, da to pokažem javnosti, za svojimi sodelavci seveda in tako naprej. Ravno gledamo tudi stare posnetke dogajanja na reki Dravi. Nekoč je bila mnogo bolj živa, danes je največ dogajanje še takole, lahko rečemo, na njenih mostovih ali pa v času Lenta, ko se vendarle vso življenje mesta predstavi na njeno obrežje, izgleda precej drugače kot v običajnem delu leta. Kaj je včasih bila Drava? Sami ste rasli ob Dravi gor. Kaj je pomenila takrat, ko ste bili še mulc? Točno, ko sem bil mulc, sem se večkrat prevrnil v blato na Lentu, še pod danimi Benetkami. Noč so tekli kanali, normalna stvar. In seveda iz tiste afinitete, namreč vedno sem imel močan naboj ljubezni do voda in do vode, mogoče tudi to, da mi vemo, da je človek 78% narejen iz vode. Samo to moraš spoznati, čutiti. Sem ravno preko Brodarskega društva Sidro sodeloval na številnih rancarijah, kot je pravkar kažete. Konkretno sem bil član reševalne ekipe v tehle plovilih. Potem sem sodeloval na tako imenovani štafeti mladosti od Maribora do Beograda, tako ne Titovi štafeti. In nenazadnje potem, ko se je zgodila seveda incestoidna zapora Drave do Oseka, od Oseka naprej do Beograda, z jadrnicami po Dravi in Donavi. Tako da imam čudovite spomine in tudi hrepenenje za jutri te stvari obuditi. Veliko je ujetega v sami razstavi, kot rečeno, si jo lahko naše gledalke in gledalci ogledajo še vse tja do najmanj sredine meseca junija pred hišo Stare trte na Lentu.
pa bova končala pozitivno. Kakšno prihodnost vi vidite za drugo najdaljšo slovensko reko, mogočno lepotico, ki se vije skozi Maribor? Največja stalnica našega življenja so spremembe. In zdaj, ker smo na nuli, vem, da bodo se jutri zgodile spremembe. In aktivno želim sodelovati, doživeti ponovno ucvetenje te najlepše, bom rekel, deroče včasih, danes pa intimno vabeče reke, ki nas povede v južne kraje, v Panonijo in dalje naprej preko izliva v Črnomorje. Tako upajmo, da se bo resnično dalo v prihodnosti znova pluti po reki Dravi, tako kot se je dalo nekoč vse od Beljaka pa do Črnega morja. Doktor Skalicki, najlepša hvala za vaš obisk, uspešno delo še naprej. Vsekakor torej vabljeni na razstavo na Mariborskem Lentu, natančneje pred hišo Stare trte, si jo lahko ogledate, da boste videli, kako je Drava in življenje na njej ob njej izgledal nekoč in kako bi lahko z nekaj podjetniške žilice ali pa le poguma izgledal tudi v prihodnje.